sindikata SIS, Konfederacije sindikatov javnega sektorja in Ovalnega sindikata Konfederacije 90. Z nami so danes predstavniki Policijskega sindikata Slovenije, sindikat delavcev zdravstveni negi laboratorijske medicini zdravstvenega doma Koper, sindikat Tergam Simce 7, sindikat zdravstva in socialnega varstva Slovenije, sindikat varstveno-delovnega centra Koper, sindikat Zavoda Republike Slovenije za zaposlovanje Nota Koper, sindikat zdravstva in socialnega varstva Zavoda za zdravstveno varstvo Koper, sindikat Univerze na Primorskem, Visokošolski sindikat Slovenije, sindikat delavcev zdravstvenega zavarovanja Slovenije, sindikat Zavoda Republike Slovenije za šolstvo območna enota Koper, sindikat Nacionalnega inštituta za biologijo morsko-biološke postaje Piran, sindikat Doma upokojencev Izola, Obalni sindikat delavcev vzgoje in izobraževanja, Obalni sindikat delavcev zdravstva in socialnega skrbstva, Obalni sindikat delavcev v kulturi in sindikat delavcev državnih in družbenih organov. Pred mojim pozdravom oziroma prebranjem tega, kar sem si zapisal, pozivam vse tiste, ki bi želeli karkoli spregovoriti na tem balkonu, da pridejo gor in povedo svoje misli. Pozdravljeni spet tukaj. Na tem trgu znova po 9 mesecih in predvsem pozdravljeni tisti, ki ste z nami danes prvič, se ugotavljam, da nas je precej več kot spomladi. Istočasno bi danes izkoristil priložnost in z tega mesta pozdravil našo predsednico območnega odbora SVIS Obala, Miro Ganziti, ki uspešno okreva po bolezni in nam sporoča, da drži z nami. Pozdravljam tudi vse starše, ki so nam takrat in ki nam tudi danes nudijo vso podporo, saj je naš boj tudi boj za njihove otroke. Zato smo danes spet tukaj, da še enkrat tej vladi, ki ima dva obraza in ki v svojem oblastnem vladanju ne pozna izrazov, kot sta dialog, argumenti in ne spoštuje dogovorov, pokažemo, da z nami ne more pometati, kot se izvi. Zahtevamo, da Vlada Republike Slovenije dodatno ne zniža mase plač za javne uslužbence za leti 2013 in 2014, kot je bilo dogovorjeno v kolektivni pogodbi, in zahtevamo, da Vlada odstopi od namere po zmanjševanju števila javnih uslužbencev, ki presega 1% na letni ravni od skupnega števila zaposlenih. Umik zaostrenih standardov in normativov za osnovne, glasbene in srednje šole, nato še za vrtce, tik pred stavko in vse bolj šibko vladno koalicijo,
nas ne more pomiriti. Minister Turk z umikom zahteve za povečanje učne obveznosti in normativov za druge strokovne delavce in tehnično osebje. Neverjetno je zavajanje pristojnih in odgovornih, ki načrtno delajo na tem, da sprejemo med sabo delavce v gospodarstvu in negospodarstvu. A iz tega pretona jim sporočam, da jim to ne bo uspelo. In najboljši dokaz za to je, da so danes med nami tudi delavci iz elektro- in kovinske industrije, ki jim je tudi dovolj tega ustrahovanja, da je lahko še slabše in ki tudi danes stavkajo. Neverjetno je sprenevedanje delodajalcev, da nas delavce priznavajo za enakovredne partnerje, po drugi strani pa sprejemajo popolnoma enostranske odločitve mimo vseh podpisanih sporazumov in kolektivnih pogodb. Ne dojemajo, da se še bolj kot delavec potrebuje delodajalca, potrebujejo oni nas. Naravnost podlo je, da se javni sektor prikazuje kot parazit družbe in da mora tudi on plačati ceno recesije. Strinjam se s tem, a javni sektor že leta plačuje ceno recesije in tudi takrat, ko je sploh še ni bilo. Spomnil bi ta iste gospode na nedopričane prevedbe še iz leta 2008.